Ich glaube keiner Statistik außer der, die du selbst gefälscht hast. Und daher sind alle Statistiken relativ. Res, kje je torej glavnina slovenske manjšine? Vidiš, to je naša spraha, to je naša, to mi govorimo, kak je... To ni slovensko, ali kaj? To ni slovensko, potem to ne moreš ničesar, kak se pa reče, v šole ni, pa ničesar ni. Bo se spomeni, mi smo korošci, ne? Mi boči na Koroškem, tu je nisi Slovenci, tu je zmešan folk, kaj pa. Kaj pa je bilo takrat, če Vindišar je tu? Vindišar je, ko pa bo bilo je tu, tak pa zdaj, tak ne več. Zdaj je tu znaj, pa govorit noče ne bent, ne. Noče? Ja. Zakaj pa ne? Zakaj pa boš govorit, kam pa prideš s slovenskim jezikom? Kam prideš? Povejte mi zdaj. Kam prideš? Ja. Reč na Ljubljane, zadza Ljubljane, že šrat italijansko, že? Potem pa srbo-hrvatsko. No, kam pride slovenskim jezikom? Nikam ne. Kaj pa imate otrok vi? Jaz, niče, si vam bo šeš, pa jaz sam imam kot štiri. Pa zna kateri slovensko ali pa vindiš? Jo, ne ben. Kaj pa vaša mama pa oče so bili Slovenci? Slovenci, že znali slovenski, pa oče ni znal nemško, pa mama je pa slovenski, slovenski pa nemško znala. To je samo eden izmed odgovorov, ki je...